Will you put your hands down? Put your head up, please. Jojo, lep pozdrav vsem, moje ime je Matej Petek, čez nekaj trenutkov pa se mi pridruži še Blaž Bertalanič, s katerim sva skušala odgovoriti na dve vprašanji v naslovu tega podcasta. Je Luka resen MVP kandidat? In seveda tisto drugo vprašanje, ali bo Goran Dragić postal najboljši šesti igralec lige? V tem delu podcasta tudi ogromno številk, statistike, podatkov, ki pričajo o tem, kar govorimo, in tudi izjav novinarskih avtoritet, trenerjev, igralcev, igralskih legend, nekdanjih igralskih legend, tudi legend ženske košarke, ni da ni, kot bi rekel Blaž, nič ne manjka v tej res izdatni in podrobni debati. Jaz pa bom, preden z Blažem začneva, spregovoril kakšno besedo o tej sinočni tekmi z Boston Celticsi, ki nekako še dodatno potrjuje to, o čemer sva govorila z Blažem, nekaj številk, nekaj zanimivih stvari, tudi o tej tekmi, preden se mi v podcastu pridruži še Blaž. Preden pa rečem kakšno besedo o tej tekmi z Celticsi, pa seveda tako kot vedno bi vas zaprosil, če lahko všečkate tale podcast na našem YouTube Sport Infosi kanalu in če se lahko, tisto kar je še bolj pomembno kot všečki, če se lahko naročite na naš kanal in potem, ko kliknete ikonico naroči se, se bo pojavila še ikonca zvonček. Ko kliknete pa ta zvonček, boste pa dobili obvestilo o vsakem novem podcastu. To nam pomaga pri večji opaznosti tega podcasta in tako lahko ta podcast najdejo tudi drugi in s tem nam seveda vi ogromno pomagate. In zato vas seveda prosim, če lahko enako storite tudi na naših SoundCloud in iTunes platformah Sport Info si povsod. Všečki, komentarji, ocene, naročnine, seveda vse to pomaga, vse to je zaželjeno, za vse to smo hvaležni. Tako zdaj pa, da vas ne bom dolgočasil in izgubljal časa s tistim, za kar vem, da vas ne zanima, pa vendar je potrebno omeniti, ker nam pomaga. Pa gremo na tekmo Boston Celtics proti Dallas Mavericksom. Take a look at what the industry did to me. I was drinking Hennessy and then I had an epiphany. Got me thinking I should kill him and I'm saying it literally. Middle fingers to my enemies, I'll give him his energy. Got a horse. Ja, z Blažem sva že pred začetkom sezone posnela en podcast, kjer sva spregovorila o poletnih premikih Dallasa, poskušala projecirati njihovo sezono, kaj bodo pomankljivosti, kje se skrivajo morebitne težave in ena stvar, ki smo jo ves čas ponavljali, ne samo midva, tudi mnogi drugi, ki podrobno spremljajo to moštvo, je, da se zdi, da nimajo dovolj dobrih igralcev za igro v prvi peterki. Samo Luka Dončić in Kristaps Porzingis sta dokazana igralca prvih peterk, vsi ostali so do sedaj v njihovih karierah precej bolje funkcionirali s klopi, ko so v igro vstopali s klopi. In sedaj po desetih tekmah, vključno s to sinočnjo proti Boston Celticsom, lahko rečemo, da se je to vsaj na začetku sezone potrdilo. Tudi sinoči je prva peterka, z izjemo Luke Dončića in tukaj lahko omenimo še Kleberja, tudi Kleber je imel dobro tekmo, ampak vsi ostali pa zelo, zelo slabo. Powell morda je imel še solidno tekmo, čeprav on v obrambi ponavadi toliko da nazaj, kot v napadu pomaga ustvariti. To pa je bilo seveda dosti premalo za zmago v Bostonu, ki na začetku sezone igra izjemno 8-1 pred to tekmo, 9-1 po tej tekmi. Najbolj uspešno moštvo NBA lige so trenutno. In za take tekme Dallas Mavericksi potrebujejo še nekoga poleg Luke. Z Blažem sva že pred začetkom sezone govorila tudi o tem, da bo Dallas potreboval Luko na All-Star, All-NBA nivoju, zato da se bo uvrstil v končnico. Luka sedaj igra na nivoju MVP-ja, enega od kandidatov za MVP-ja, tukaj ni nobenega dvoma in v tem drugem delu podcasta tudi izjave avtoritet iz vseh področij, kot sem dejal, novinarskega, trenerskega, igralskega, ki potrjujejo to, kar govorim, tako da to niti ni stvar debate, to je dejstvo, da na začetku sezone Luka igra tako dobro in tudi na tej tekmi je igral tako dobro. Boston ima eno od najboljših obramb lige, zmaguje pravzaprav obrambo, zato so tako dobri na začetku sezone.
sezone. In Luka je proti tej elitni obrambi dosegal v manj kot 34 minutah igre 34 točk ob 52,4% metu iz igre, 11-21, 9-10 prosti meti, 3-10 trojke, 6 skokov, 9 podaj, samo ena izgubljena žoga. Že spet, 34 točk ob skoraj 53% metu, 9 podaj, ena izgubljena žoga proti eni od najboljših obramb lige. In to ob povsem nerazpoloženih soigralcih oziroma predvsem te strelci, zunani strelci, igralci, ki so pravzaprav zadolženi za to, da Luki naredijo malce prostora v raketi, da Luki omogočijo to, da ga ne podvajajo ves čas, so povsem zatajili na čelu, seveda s Kristapsom Porzingisom. Zadeve samo en met od 11 poskusov iz igre, enega od 4 za 3. Seth Curry, prav tako igralec, ki je tam samo zato, da zadane kakšno trojko, 1-6 iz igre, 0-4 za 3. Tim Hardaway Jr., 1-7 za 3, 3-11 iz igre. Dallas na koncu 26% metom za 3 in 41% metom iz igre, torej res porazen met. Ta tekma je pokazala tisto, kar smo govorili že med poletjem, zato pač se ponavljam. Ko smo omenjali kot igralce, ki bi jih morali pripeljati, ali Brogdona, ali Peta Beverlya, ali Gorana Dragiča, ali pa Denija Grina. To so bila 4 imena, ki smo jih mi večkrat omenili v naših podcastih, ki so jih tudi mnogi drugi omenjali. Predvsem pa, ko govorimo o Brogdonu in pa Dragiču, one dva bi seveda izvrstno funkcionirala kot tisti tretji opciji, drugi, tretji, ob sedaj slabem začetku Porzingisa, bi pravzaprav verjetno jih potrebovali kot drugi opciji. In glede na to, kako igrata na začetku sezone, seveda ni nobenega dvoma, da bi to lahko tudi bila. Goran, če priredimo njegovo statistiko, na 36 minut odličen, dosega pravzaprav all-star številke, samo igra nekaj minut manj in ne začenja tekem, ampak je bil glavni in ključni razlog za kar precej zmag Miami, do zdaj verjetno večino zmag. Brez njega Miami ne bi bil tam, kjer je sedaj, to je dejstvo. Še posebej glede na to, da Butler recimo sploh ni začel sezone, izpustil prve 3 tekme. Ampak o tem več, že spet tem drugem delu, vrnimo se zdaj na to tekmo Celtics. Boston namreč Luko so celotno tekmo podvajali. Njihova taktika je bila, zaustavimo Luko in stavimo na to, da nas nihče izmed njegovih soigralcev ne bo mogel premagati. Ko so Luko podvajali, on iskal proste soigralce, nabral si je tudi 4 tako imenovane hokejske podaje, ko je pač po podvajanju našel prvega prostega in potem tisti našel še enega prostega, ampak tisto podvajanje seveda odpre možnost te hokejske podaje in tudi to beleži statistika. Statistika pa beleži tudi število potencialnih podaj. To so podaje, ko Luka poda soigralcu in je ta v lepi priložnosti za met, pa se ne odloči za met ali pa met zgreši. Luka je imel kar 25 potencialnih podaj, torej lepih, dobrih podaj soigralcev, izkoristili so jih pa samo 9. Recimo za primerjavo, LeBron zadnjo tekmo je imel 27 potencialnih podaj in 15 pravih podaj. 50% izkoristek pri Luki 9 od 25. Tih potencialnih podaj so igralci izkoristili. To seveda nazorno kaže, kako slabo so metali in na drugi strani pa to potrjuje, kako dober je Luka. Vsakič, ko se recimo v redkih primerih ni Boston odločil za podvajanje po pick and rollu, podvajanje Luke, ko so se odločili za prevzemanje in so ga prevzemali, Boston ima namreč, sem že omenil, odlično obrambo in tudi odlične obrambne igralce, ki so vsi po vrsti visoki, močni, atletski in lahko pokrivajo več različnih položajev. Zato oni redko, seveda zelo redko podvajajo tako obrambo, kot so jo igrali proti Luki, igrajo samo proti najboljšim 3-4 igralcem lige. Dosti bolj pogosto prevzemajo in ko so recimo Luko prevzemali, ko je Luko prevzemal namesto Smarta, recimo Brown ali pa Tatum, tudi novi igralci, ki so sedaj prišli lani, to leto, imajo nekaj zelo dobrih atletskih obrambnih igralcev. Ko je Luka ostal 1-1, je skoraj da po pravilu reševal te situacije s košem. Step back, trojko, prodorom. Luka je preprosto, na tem zdaj že spet več v drugem delu, da ne bom tukaj izgubil časa, ampak nivo, na katerem igra, je res vesoljski in ja, praktično pri 20 letih je že skoraj da ofenzivno, brez primerjave, se res lahko samo čudimo in držimo za glavo ob teh številkah. In taka tekma, kot je ta, seveda, to nazorno potrjuje, ko si tako dober, proti tako dobri obrambi, pa ko ni nihče izmed tvojih soigralcev, še posebej pa tista druga opcija, Kristaps Porzingis,
Ko ni nihče drug razpoložen in še vedno lahko tako močno vplivaš na igro, si preprosto, ja. Vprašanje je samo, kje se sedaj reagira na tej MVP lestvici in o tem pa zdajle, z Blažem spregovoriva več, zato kar pojdimo na ta drugi del. Mislim, da bo res zanimiv skupaj z vsemi zanimivimi izjavami in da ne bom že spet izgubljal časa za temi napovedniki in mašili, kar veselo na delo. Doncic, step back three, high arcing shot, he banks it in! Oh, Luka Doncic! Such a clutch three-pointer! Luka, using the Powell screen, a hesitation, the drive, pick, three, got it! Luka flips it back, looking for his seventh assist, and he's got it! To go with seven rebounds and 16 first half points. Get to the post. Oh, what touch! And what a finish! Doncic saw it when no one else did. Assist for LeBron James. Doncic! You bet! Oh, what a pretty step back. Beautiful crossover. Right here on this floor. Nice. Luka, go! Lillard is down the lane! With authority, Luka! On your part. Doncic! He got it! Smith to Luka. 8 seconds left on the shot clock. Luka driving down the lane, and his shot is good. And Boban scores inside. That gives Luka the triple-double. 5 rebounds as Doncic makes it rain. It is an 8-0 run by Mr. Luka. Jojo, Blaž, pozdravljen, dobro jutro, kako si, kako gre na to mrzlo in megleno nedeljsko jutro, si pripravljen za delo? Ja, lik sem se lepo zbudil, spočil in sem pripravljen, da pičeva s tole debato. Tako, ready, steady, go, ne bova izgubljala časa z debatami v stvareh, ki seveda poslušalcev ne zanimajo in tako je prišla na tisti dve topiki temi, dva igralca, ki pa seveda zanimata naše poslušalce, Luka Dončić in Goran Dragić. Sva rekla, da bova začela s tistim mlajšim, torej z Luko in potem na koncu kakšno besedo rekla še o Goranu. Ali je Luka res MVP, ali je Goran res najboljši šesti igralec sezone, kako realno je to? Pa dajva pri Luki kot izhodiščno točko najne debate si najprej poslušati nekaj izjav med kopico takšnih in drugačnih hvalospevov, ki jih zdaj več ali manj vsi po vrsti pišejo in govorijo o Luki. Lahko izpostavijo mogoče te tri, namreč eno bivšo igralsko legendo moške košarke, eno legendo ženske košarke, po mnenju mnogih, eno izmed 10 najboljših košarkaric vseh časov, pa še na koncu mnenje najbolj branega novinarja, ki piše o NBA košarki, torej Paul Pierce, Candace Parker in na koncu Zach Love. Pa če se strinjaš, Blaž, si lahko to kar poslušava, te tri izjave? Ja, no pa dajva. What more can I say about Luka Doncic? I mean, he's not only playing at all-star level, he's playing at MVP candidate level. Yeah. And so, will they make the playoffs? Absolutely, as long as they're healthy, without a doubt. He is a top 10 player right now. Okay. And last year, Smitty and I were sitting on a show and watched this kid play with just an enormous amount of confidence. And that's when I was like, okay, the biggest jump is going to be between his rookie and sophomore season. Mm-hmm. Mm-hmm. And he has. He's shown that. Triple doubles before the third quarter. Going toe-to-toe with LeBron. Getting respect from LeBron. But his ability to not be sped up. That's the biggest thing. And I do believe that he is a top 10 player right now, Smitty. You got your opinion. And Doncic has just been absolutely incredible. Yeah, he has. I think Doncic already is the best lob passer in the whole league. His lobs are the touch, the accuracy, and the timing. I think he's the best lob passer in the whole league. He has 4 every night where I'm like, oh my God, yeah, that was incredible. Going forward, this version of Doncic is an MVP candidate. Yeah. Last year's version was like a really, really good rookie and borderline all-star. Right. If this is what he is now and he has another level to get to after this, scary, then they have an MVP candidate every year on their team. And if Porzingis is just an like a borderline all-star, that's still really good. Yeah.
Ja, tako kot ste lahko slišali Zeka Lova, ki je dejal, da je Luka s takimi igrami nesporen MVP kandidat, govoril tudi o tistem, o čemer mi dva rada govoriva, o njegovem neverjetnem pregledu in podajah, kjer je pravzaprav njegova igra dejansko, lahko opišemo z pridevnikom, transcendentna. Candace Parker, legenda ženske košarke, kot sem dejal, po mnenju mnogih, ena izmed 10 najboljših košarkaric vseh časov, dejala, da ni nobenega dvoma, da je Luka v tem trenutku med 10 najboljšimi igralci lige, in tale kratka in sladka, če tako rečem, izjava Paula Pierce'a, The truth je povedal resnico, resnica je povedala tisto, kar je res, tako kot Zach Lowe, Luka je MVP kandidat. Luka ni samo All-Star, temveč je s takimi igrami tudi resen MVP kandidat pri 20 letih, kar je pa že spet, mislim, nekaj povsem nepojmljivega. Blaž, pa preden ti dam besedo, bi samo na hitro omenil, kakšno statistiko pravzaprav Luka sploh dosega, kakšne številke trenutno dosega. Luka na tekmo dosega skoraj 28 točk, na tekmo 27,7 točke, skoraj 11 skokov, 10,8 skokov in malce več kot 9 podaj, 9,1 podaje. In če gledamo zdaj, kam ga to uvršča, med strelci trenutno zaseda 7. mesto, med podajalci je drugi, takoj za LeBronom Jamesom, med skakalci je pa skupaj s centrom, odličnim centrom Houston Rocketsom, Clinton Capello na 11. oziroma 12. mestu, s tem, da so seveda vsi igralci pred Luko centri ali pa krilni centri. No, z izjemo Kevina Lava so pravzaprav vsi centri, pravzaprav z izjemo Kevina Lava in Janisa Antetokumpa, ampak vemo, Janis Antetokumpo ima pa višino centra. Janis je pravzaprav celo višji kot številni centri, 210, 211, 212 je visok. Luka je med prvo 20-terico najboljših skakalcev, daleč najnižji in že spet z izjemo Janisa, edini zunani igralec med najboljšo 20-terico skakalcev, s tem, da seveda ni samo med top 20, ampak je, kot sem dejal, med top 12, kar so res nepojmljive številke, Blaž. Se strinjaš? Ja, se strinjam. Jaz dejansko nisem pričakoval takšnega skoka, vsaj na začetku sezone pri Luki, kot je prikazal sedaj. In recimo podobne sezone, kot jo ima sedaj, se je dalo v zgodovini lige NBA videti le še za vzorec, dejansko edina dva igralca, ki ima je uspelo obdržati tako sezono potem do konca, se pravi, da sta na koncu sezone imela podobne ali morda boljše, nekoliko boljše številke, sta bila Russell Westbrook in pa Big O Oscar Robertson. Tako da, če mu bo uspelo zadržati te številke do konca, bo to še eden v nizu presežkov 20-letnika v ligi NBA, kar je pač, kot si že ti prej povedal, transcendentno, brez primere in res, vedno ko govorimo o teh stvarih, če bo le zdrav, mislim, da se lahko ta sezona dejansko konča s podobnimi številkami, kot jih ima že sedaj po 10 tekmah oziroma 9 tekmah. Res, da je vzorec relativno mejhen, ampak mislim, da že dovolj velik, da lahko trdimo, da je Luka tega sposoben. Ja, 9 tekem, 10 sezone je odigrana. Ponavadi, če gledamo v preteklo zgodovino, je bilo nekje 18, 19, 20 tekem že dovolj, da smo lahko kar konkretno predvidevali, kakšne sezone bodo imeli te igralci po 20 odigranih, 18, 17 odigranih tekmah, vendar tudi 9 odigranih tekem je že soliden vzorec. Jaz, tako kot si ti dejal, zdravje je tisto ključno. Jaz mislim, da kakšnega drastičnega padca Luka ne bo doživel, lahko mu padejo odstotki, to je seveda povezano s kondicijo, bomo videli, kako bo proti koncu sezone vse skupaj izgledalo, bo še vedno tako odličen v skoku, kot je sedaj, bo še vedno tako natančen. Namreč ena stvar, ki jo velja omeniti, ni samo izjemno produktiven, ko govorimo samo o surovih številkah, temveč je tudi izjemno učinkovit. On namreč teh 28 točk, 27,7 točk na tekmo, dosega ob 48% metu iz igre in 32,1% metu za tri,
tukaj morda kakšen odstotek niže. Veseli pa seveda to, da je konkretno za skoraj, za več kot 10% v primerjavi z lansko sezono, zaenkrat izboljšal proste mete. Trenutno proste mete meče skoraj 84%. In že lani sva govorila, da če bi s takimi odstotki lani metal proste mete, bi namesto 21 točk na tekmo imel že 22 točk na tekmo povpreče. In na podlagi tega sva seveda tudi midva domnevala, da bo letos zagotovo preko 25 točk, oziroma vsaj 25 točk, tako kot si ti dejal, ostale statistične kategorije, da bo tako odličen v skoku in da bo zran še drugi podajalec. Tudi to smo predvidevali, ampak da bo že na samem začetku se zasidral med tiste glavne MVP kandidate. Tukaj ni nobenega dvoma, da je med temi glavnimi MVP kandidati na začetku sezone, tega pa res na tak način, tako avtoritativnega, tako dominantnega začetka, pa res verjetno nismo pričakovali, čeprav se sva midva napovedovala, govorila o statistiki, obada govorila, da tistih 25-8-8 je povsem dosegljivih in to je že statistika, ko govorimo o MVP mejah, ko govorimo o MVP kandidatih. Ti si omenil tale LeBron jump, skok, ki ga je LeBron naredil v drugi sezoni in tudi o tem sva midva poleti govorila v tem podcastu, ki sva ga pred začetkom sezone naredila. To je bilo tisto ključno vprašanje pri Luki oziroma pri njegovi drugi sezoni. Vemo, da je bil prvo sezono bolj uspešen kot LeBron v svoji prvi sezoni. Imel je boljšo statistiko, pokazal je kanček več kot najboljši igralec recimo zadnjih dveh desetletij, zadnjih 15 let in eden od najboljših igralcev vseh časov. In seveda zdaj je bilo vprašanje, ali bo v drugi sezoni naredil podoben preskok kot LeBron v svoji drugi sezoni, ko je iz 20 točk, 6 skokov, 5 podaj, skočil na več kot 27 točk, več kot 7 podaj in več kot 7 skokov. Blaž, midva sva omenila, kakšno statistiko ima Luka zdaj. 28 točk, 11 skokov, 9 podaj. Luka ni samo dosegel te mejnike, ki jih je LeBron v drugi sezoni, ampak tako kot v svoji ruki sezoni, jih zaenkrat presega, Blaž. Mislim, to je res praktično nepojmljivo. Ravno zaradi njegovih iger in njegovega skoka je sedaj Dallas v situaciji, kakršni je. Dobili so 6 tekem, so zasidrani sedaj na mestih od 1 do 8. Res spet govorimo o mehnem vzorcu, 9 tekmah, ampak so se dejansko ustoličili kot resen playoff kandidat in ob težavah boljših ekip, kot recimo je Golden State, ki je izgubil Currya in dejansko mislim, da oni letos playoffa ne bodo videli, tako da mislim, da bojo štarteli na boljši draft pick, ki ga lahko dobijo. Potem San Antonio ima težave in Portland ima težave, tako da so zelo resen kandidat za playoff in če bo Luka tako nadaljeval in bo Porzingis še nekaj dodal, mislim, da o tem sploh ne bi smelo biti dvoma. Predvsem pa, če bo tako nadaljeval in bodo v playoffu, recimo, če na koncu pristane nekaj na 5., 6. mesto, bo pa izjemno resen kandidat za MVP-a. Sam mislim, da ga ne bo dobil, ker zraven sodijo tudi druge stvari, ne samo o tem, kako dobra je tvoja statistika, ampak bo imel več kot dovolj argumentov za to nagrado. In mene dejansko, glede na začetek sezone, sploh ne preseneča, da o njem v bistvu že vsi mediji na drugi strani luže govorijo z takimi presežki. Tako kot si ti dejal, tudi mesto na koncu, pozicija ekipe seveda vpliva na to, če bo Luka dobil kakšen MVP glas. Če bo na koncu sezone imel podobno statistiko kot sezaj, bo zagotovo dobil nekaj MVP glasov. Koliko je pa seveda odvisno od tega, kje bo ekipa po koncu sezone, po koncu rednega dela sezone, če bodo v playoffu, to je tisti osnovni pogoj za to, da dobi nekaj MVP glasov. Že spet, koliko pa potem više, ko bo ekipa, več bo teh MVP glasov, če bo seveda tudi statistika taka. Mislim, da sploh nima smisla govoriti o tem, ali bo Luka letos All-Star bo, ali bo Luka letos All-NBA,
Že spet, če bo ekipa v playoffu, nedvomno bo All NBA. Tako kot si pa že ti omenil, ja, o tem, da bo pa tako resen MVP kandidat že na samem začetku sezone, to pa takole bi rekel Blaž. Jaz sem ravno par dni nazaj me tako malce zbodlo zanimalo, kaj sva midva v tistem prvem podcastu, ki sva ga posnela o Luki zdaj že tri leta nazaj, konec 2016, začetek 2017, kaj sva o njemu povedala in sva se oba dva strinjala, pravzaprav dejala, da Luka je bil najboljši igralec na svetu pri 13 letih v svoji starostni kategoriji, seveda v svoji generaciji. Potem pri 14, potem pri 15, potem pri 16, ko sva snemala ta podcast, je bil tam ravno, mislim, da je bil še 16. Je bil še 16, tako, ja? 16, ja. Sva dejala sedaj je najboljši igralec na svetu, najboljši 16, 17, 18 letnik, tudi pri nekaj starejših v svoji generaciji, v svoji kategoriji. Sva dejala, če bo Luka podobne preskoke, kot jih je delal do sedaj, naredil vsako poletje naslednjih 4, 5 letih, potem bo nekoč najboljši igralec sveta, potem bo najboljši igralec pri 18, 19, najboljši rookie, najboljši sophomore, torej v drugi sezoni, pri 21, pri 22 in nekje potem seveda 22, 23, 24, če bo tako napredoval, sva rekla, bo najboljši igralec na svetu. Ne želim tukaj reči, koliko sva bila midva pametna, sva nekaj videla, kar ni noben drug. Napovedati to, da bo Luka dober, je bilo nekaj najlažjega. In to, da je bilo toliko dvomljivcev po vseh dosežkih, ki je Luka seveda naredil, uspehih, ki jih je dosegel pred draftom, da seveda na koncu ni bil izbran prvi, kaže tudi na to, kako so ga podcenjevali. Sedaj en primer z Lamelom Bolom, tako na hitro mimo grede, mlajšim bratom Lonza Bola, ki se bo podal na naslednji draft, igra v Avstraliji trenutno, torej ligi, ki niti približno ni na nivoju Eurolige ali Španske lige, rangirajo tam nekje na 11. 12. mesto, nižje kot recimo ABA ligo, našo regionalno ligo. Tam on letos igra, nekaj uspešnih iger je imel, niti približno tako dobrih in tako uspešnih kot Luka v Euroligi in ga že projecirajo kot prvi pik. Če greste gledati na Twitter, Reddit, dva največja, recimo temu foruma v mreži za NBA košarko, tam boste našli malo morje izjav, komentarjev resnih novinarjev, analitikov, nekdanjih igralcev, ki trdijo, da bo Lamelo bolj prvi pik, ker se je tako dobro dokazal proti talentom v avstralski ligi. Pred Lukovim draftom je Luka, potem ko je postal MVP Eurolige, postal MVP Španske lige, postal MVP Final Four turnirja Eurolige, je padel na draftu na tretje, četrto, peto mesto. Na koncu vemo, draften je bil tretji, ampak Atlanta ga ni na tretjem mestu želela. Oni so za Treja Younga tradali in Luko na koncu na peto mesto pravzaprav postavili. Prve štiri ekipe ga niso želele. Od prve ekipe GM, Sansov, McDona, eden izmed najbolj nesposobnih GM-ov zadnjih recimo 30 let, je bil že odpuščen lani. Mislim, da je samo vprašanje časa, kdaj bo Divac odpuščen. Jaz sem že lani kljub uspešnim igram Kingsom napovedal, da bodo Kingsi letos prej ali slej tam, kjer so bili že zadnjih 10-15 let, če izpustiš tak talent, kot je Luka Dončić, če ne vidiš, ne prepoznaš takega talenta, da se zdaj vrnem na tisto temo, kjer sem začel, ko sem rekel, da ni bila to nobena težka napoved, če takega talenta ne prepoznaš, si ne zaslužiš, da si GM. Če lahko stara mama, ki nikoli ne gleda košarke, stopi pred televizor pa reče, taj pa res hudičev dober, le kaj dela, neverjetno. Veš, mislim, hočem reči, popoln analfabet lahko prepozna, da gre za izjemen talent. Če pa malce veš o košarki, pa prepoznaš seveda generacijski talent. In Divac tega ni prepoznal. Zato si seveda ne more in ne zasluži ostati na mestu generalnega direktorja. Taka napaka ga bo prej ali slej stala stolčka. Mislim, da tukaj ni nobenega dvoma, Blaž. Ja, tukaj pri McDonaju in pa pri Divcu so tudi druge poteze, ki bojo na to. Mislim, če bi bilo samo to, da ni draftu Luke Dončića razlog potem, mislim, imajo lastniki kar precej hitre prste pri odstrelu svojih GM-ov, so tudi druge stvari, tako da ne bo slučajno kdo narobe razumel, da je zdaj izključno samo to, da niso vzeli Dončića krivo, da sta izgubila službo, ampak bolj je želel Matej tukaj urisati, kako zelo nesposobni so ti GM-i, da so že izgubili službo tudi zaradi drugih napak, ki so jih počeli, ampak ja,
Blaž, mislim, jaz bom kar direktno rekel, Divac bo zaradi Dončiča izgubil službo. Jaz mislim, direktno zaradi Dončiča, ker preprosto, ko ti ne draftaš nekoga, ki je MVP kandidat v svoji drugi sezoni, je to napaka, ki si jo ne moreš provoščiti. Je to Michael Jordan in Sam Bowie situacija. Legendarni draft Michaela Jordana, tudi Jordan, tako kot Luka, je bil izbran kot tretji. Portland Trailblazers so namreč na drugem mestu izbrali Sama Bowie-a. Mislim, da gre tukaj za podobno situacijo. Ne bom rekel, da je Luka Jordan, ne me narobe razumeti, ampak je pa dovolj nadarjen, da se lahko nekoč, če bo zdrav, če bo napredoval na isti način, uvrsti med najboljše igralce vseh časov, če bo seveda Luki šlo vse po načrtih, po predvidevanjih in po njegovem talentu. Ker to je tisto, bi se samo za sekundo obregnul, Blaž, ob tisto, kar si ti že prej rekel, oziroma posem na začetku najne debate, ko si omenil, da te številke, te postavke, ki jih Luka dosega to sezono, točke, skoki, podaje, so v celotni zgodovini NBA lige, torej od 40-ih let naprej, zabeležili samo trije igralci, si povedal, Westbrook in Oscar Robertson. Oscar Robertson v 60-ih letih trikrat. In tole sem želel sam dodati, namreč Blaž, mislim, da je tudi pomemben podatek, ko govorimo o tem, kako unikatno sezono ima zaenkrat Luka. Namreč pogosto se govori o tem, da se sedaj ne igra najmočnejša obramba, da se sedaj ne igra taka obramba kot v 90-ih letih v NBA ligi ali pa na začetku 2000-ih, tam nekje med leti 91, 92 in 2002, 2003 se je v NBA igrala najbolj obrambna košarka, najmanj točk so igralci takrat dosegali in pravila so bila celo malce bolj naklonjena obrambnim igralcem. Tisti legendarni hand-checking rule, ki je dovoljeval več kontakta že na zunanjih položajih in potem seveda tudi pod obročem naj bi takrat dovoljevali več kontakta. Splošno sprejeto dejstvo je, da se nekje med 91 in 92 in 2002-2003 igrala najbolj trda obramba v NBA ligi. Ampak tisto, kar želim omeniti, je pa, da Oscar Robertson, ko govorimo o Dončiču, Westbrooku in Oscarju Robertsonu kot edinih igralcih s takimi postavkami, Oscar Robertson je pa igral v 60-ih letih, ko se pa ni igrala obramba. Ne, da se je igrala slaba obramba, ni se igrala obramba. Takrat se je igrala še hitrejša košarka kot sedaj, še več napadov, še več posesti po 150 točk in podobno. So takrat pogosto dosegale ekipe in v tisto obdobje sodi največ teh točkovnih rekordov, ker preprosto obramba ni bila na nivoju sedanje košarke, igra je bila pa še hitrejša in če postavimo te postavke, te filtre, Lukovo statistiko in jo priredimo na 100 napadov, da izenačimo število posesti, število napadov oziroma hitrost igre. Če nekdo v 48 minutah odigra 120 napadov, bo seveda dosegel več košov, kot nekdo, ki v 48 minutah odigra 105 napadov. Zato omenjam to številko, ker namreč, če priredimo hitrost igre, potem takih postavk, kot jih ima Luka trenutno, ni dosegal še noben igralec v zgodovini košarke. Luka namreč na 100 napadov dosega 37,4 točke, 14,6 skoka in 12,3 podaje. To so res, mislim, Blaž, to so res vesoljske številke. Res nekaj neverjetnega. Ja, jaz bi še dodal to, da recimo en lep dokaz tega, kako je Luka letos boljši od lanske sezone, je tudi v fizični pripravljenosti. Vidi se, da je poleti delal veliko na kondiciji in dokaz je bila sedaj ta back-to-back tekma proti Grizzlyjem, kjer se je dejansko dalo videti poleg i-testa, tudi po statistiki, da je bil bolj učinkovit iz igre, bolj igriv je bil v igri, kot je bil lansko sezono in recimo samo za primer, na tej tekmi proti Grizzlyjem je danes po noči metal bolje kot 50% iz igre, medtem ko je recimo v lanski sezoni na podobnih teh back-to-back tekmah metal le 38% iz igre, kar je že spet nek dodaten skok in če bo lahko zadržal oziroma če bo to fiziko zadržal skozi celotno sezono, bo tako kot si ti rekel, pač padali bodo MVP glasovi brez dvoma. Ja, s takimi uspehi je Luka tudi na nek način si tarčo zdaj narisal na hrbet. Vsi proti njemu igrajo tako kot igrajo proti LeBronu, Durantu, Kawhiju, torej tistim najboljšim od najboljših, najbolj elitnim od najbolj elitnih.
Skratka, ja, govorimo o res neverjetnih številkah, ko si ti, Blaš, omenil back to back, boljšo kondicijo in nek indic, ki seveda kaže na to, da je Luka poleti trdo delal na svojem telesu, nabiral kondicijo, izgubil nekaj teže, izgubil nekaj telesne maščobe, znižal procent telesne maščobe, precej več definicije ima pri mišicah. Tale back to back, Blaš, ki si ga omenil drugo tekmo in seveda primerjal z lanskimi procenti, Luka je zdaj na tem back-to-backu sinoči proti Grizzlijem v samo treh četrtinah dosegal 24 točk, 14 skokov in 8 podaj. In od zadnjega All-Stara, torej od februarja naprej, druga polovica lanske sezone in začetek letošnje sezone, smo tako statistiko, vsaj 24 točk, 14 skokov in 8 podaj, videli na samo 9 tekmah rednega dela sezone. Luka je to statistiko, to postavko v zadnjem tednu po tej tekmi z Grizzly dosegel oziroma presegel že tretjič. Od 9 takih tekem v zadnjih 7-8 mesecih je Luka v enem tednu imel 3 Blaš in tale zadnja je bila na back-to-backu. Ja, in zato recimo me spoh ne preseneča, da so v Dallasu recimo nekateri novinari že začeli pretiravati z njim. Recimo eden novinar je dejansko na eni radijski oddaji dejal, da je Luka Dončić najboljši igralec, kar so ga kadarkoli imeli. Verjetno je predvsem tukaj ciljev na to, da je pač najbolj talentiran igralec, kar so jih kdajkoli imeli, ampak ja, pač samo pove o tem, kakšne superlative in kakšno, bom rekel, ime in spoštovanje in ne vem še kaj vse bi lahko rekel, si je ustvaril v praktično letu in pol. Ja, tale Tim McMahon, ja, si nekako, ja, par dni potem, ko je Dirk dobil svojo ulico v Dallasu, je že pozabil na Dirka po teh tekmah Luke, kar seveda, tako kot si že spet dejal, da se nam ponavlja, kaže na to, kako cenjen je Luka. Ampak druga plat tega pa je, če bo prišlo recimo do serije slabših tekem, tako kot je zdaj izpostavljen v medijih, ESPN-u, ko na vseh glavnih oddajah govorijo o fenomenu iz Slovenije, evropskem fenomenu, ki je še leto pa pol nazaj dominiral v Evropi, zdaj pa isto počne v NBA ligi pri 20 letih. Če slučajno pride do kakšnega paca pri Luki, tudi mogoče zaradi kakšne poškodbe ali pa slabše kondicije, bo to toliko bolj potencirano. Bo pa potem tale, recimo, hype se obrnil v anti-hype, se obrnil v pluvanje, se obrnil v kritiko. Pri Luki so ta pričakovanja, malo da ne, Blaž, je on že tam, ko mora vsako tekmo dati trojni dvojček, če ga ne da, ga pa kritizirajo. Recimo po prvi tekmi tega back-to-backa, Luka je proti Nixon končal z 38 točkami, 14 skoki, 10 podajami, še en spektakularen trojni dvojček, ob tem iz igre metal še 50%, pa je bil recimo na koncu deležen kritik zaradi recimo temu preuranjenega zadnjega meta za 3 z velike razdalje. Predvsej se ga je skratka kritiziralo kljub temu, da je bil daleč najboljši posameznik na tekmi, daleč najboljši posameznik Dallasa in brez njega bi Dallas verjetno to tekmo proti Nixom izgubil ne za točko 2, ampak za 10, 15 točk ali pa 20. In kljub temu je bil recimo Luka na koncu deležen velikih kritik, to pa seveda kaže sedaj, kako visoka pričakovanja so in na kako visokem nivoju bo mogel igrati celotno sezono sedaj in če mu to uspe, sva pa povedala, kaj se bo zgodil, Blaž. Ja, jaz bi v bistvu omenil še, ko si govori o trojkah, velikokrat dobivamo razno razne komentarje na naš Reddit in podobno, da zakaj toliko meče trojke in odgovor je preprost, to je Lukova igra in to je sistem ekipe. Zakaj je to Lukova igra? Stvar je o tem, da on, ko meče trojke, prisili nasprotnega obramnega igralca, da ga tesneje pokriva, posledično, ko ga tesneje pokriva, ima Luka, zaradi tega, ker ni najbolj skočen s prvim korakom, večjo možnost, da ga preigra in potem se spusti v prodor in to je podobna igra, kot jo ima recimo Steph Curry in to je razlog, zakaj toliko meče trojke in še ena stvar, ki je morda res fascinantna, je to, da so njegove stepback trojke 35% uspešne. Za eni boste rekli, ja se 35% ni nič. To je ogromno, to je dejansko, kot če bi navadne trojke, se pravi catch and shoot trojke, metal preko 40% in to je pač del njegove igre.
ki tudi prinaša uspeh, ker je eden izmed bolj prodornih igralcev v ligi in posledično tudi dobi dovolj prostih metov, še vedno ne toliko, kot bi jih lahko dobil in bi jih moral dobiti predvsem, ampak še vedno je to del igre in to je igra, ki ga dela tako zelo uspešnega. Mislim, Harden ima skoraj dvakrat toliko prostih metov kot Luka in ja, to je situacija, ki je smešna, absurdna, nedopustna. Luka bi mogel imeti več prostih metov, zakaj omenjam Hardena? Luka je, roko na srce, izjemno spreten v izsiljevanju prostih metov. Nasprotnike preprosto prisili v to, da storijo osebno napako, nad njim se ga drugače ne morejo zaustaviti, celo bolj mislim, da je to potencirano pri njem, ko govorimo o frekvenci, ko govorimo o usage rateu, kot pri Hardenu na nek način, ker Harden izsili ogromno število prostih metov s trojkami. On pri vsaki trojki skoči naprej, sedaj velja to pravilo, da moraš dati igralcu prostor za pristanek in preprosto skoči v obrambnega igralca, tudi pri stepbackih, kar je seveda ta absurdna situacija. Njegov stepback se še vedno konča skokom naprej. On trenira to, on dela na tem, tako kot drugi delajo, ne vem, na metanju trojk, na tehniki trojke, on dela na tehniki izsiljevanja prostih metov na trojkah. Želim samo to povedati, da ni tako tepen, kot je tepen Luka vsaj na začetku te sezone. Res, recimo tista tekma proti Lakersu, Mavery, Bradley, sodniki dopuščajo in mislim, da tukaj nisem nič pristranski, pa se bom že spet zgovarjal na Zeka Lova in podobne vire, ki so tudi to povedali v svojih podcastih, dopuščajo ogromno kontakta oziroma več kontakta na Luki kot recimo na Hardenu. Tako da Luka bi moral imeti več prostih metov, se čist strinjam. Blaž, pa še ena stvar, ki si omenil, bi se na njo navezal, te trojke. Izjemno dobra poanta, dobro, da si to omenil, namreč mnogi mislijo, da Luka preveč meče trojke, ampak kot si ti lepo povedal, Luka seveda ne meče preveč trojke. Luka meče trojke toliko, kot bi mogel. Si rekel 35%, nekateri mislijo, da to ni nič. 35% je tudi za recimo navadne trojke zelo dober procent, soliden procent, ampak ko pa seveda upoštevamo težavnost meta, je pa tako, kot si rekel to, kada bi 40% metu stepbacke, ti si to izvrstno primerjavo s Stepom Currym potegnil. Mi dva sva o tem, da Luka nima najhitrejšega prvega koraka, že dolgo nazaj govorila, ampak kombinacija njegove moči in hendla, obvladovanja žoge, vodenja žoge, tako kot pri Stepu, tudi Step nima najboljšega, najhitrejšega prvega koraka. Tudi Harden nima najhitrejšega prvega koraka. Nihče izmed teh treh igralcev ni tisti elitni atlet, ni Westbrook, recimo, če govorimo o teh res elitnih atletih, ki jih lahko vidimo v NBA ligi, ampak vsi trije izjemno dobro obvladujejo žogo. Step ima seveda božanski met, najboljši met od te trojice in je najbolj nevaren, zato res nasprotniki mu ves čas dihajo za ovratnike v brambi in jih zato zlahka preigra. Harnu in Dončiću pa tudi, če jim dajo tisti centimeter, pa jim ne dajo dosti več prostora kot Stepu, ampak one dva imata pa še to prednost moči. Oba sta izjemno močna, še posebej Luka, in ko Luka dobi tisto ramo, tisti shoulder shimmy, ko dobi samo centimeter rame, da res igralec zamuja samo za desetinko sekunde, dve desetinki sekunde, je dovolj, da Luka ga dobi na ramo in ko ga ima na rami, ga seveda ne spusti več pred sebe, še posebej pa v pick and rollu, ko dobi igralca na hrbet, ko ga spravi v ječo in gel, kot radi rečejo Američani. Take situacije se pa vedno pravzaprav končajo z njegovim košem ali pa z košem centra, ki mu v pikerolu postavlja blok. In vse to je kombinacija, zato je zaslužna kombinacija seveda njegove moči in ball handlinga. Pa bi s tem zaključil, recimo, ko si ti omenil prodore. Luka je trenutno z 19 prodori na tekmo, tako kot DeMar DeRozan recimo, na tretjem mestu po številu prodorov na tekmo. James Harden je z 22 prodori najbolj prodoren igralec, če temu tako rečemo. Na drugem mestu je DeMar DeRozan z 19,3 prodori na tekmo. Na tretjem pa Luka Dončić z 18,8. Za Luko so seveda vsi tisti super atleti ala Westbrook, Donovan Mitchell,
Kawhi. Vseeno se sem povedal, samo kdo je pred Luko, ko nam jih ni treba naštevati. In to seveda potrjuje to, kar sem mi dva zdaj povedala z 19 prodori na tekmo. In tisto, kar je tudi pomembno, Luka te prodore zaključuje z 68% natančnostjo. On ni samo eden od najbolj prodornih igralcev lige, ampak je v tem trenutku med 20 najbolj prodornimi igralci lige tudi najbolj učinkovit. 68%. Za primerjavo, James Harden na prvem mestu 56%, DeMar DeRozan 54%. Luka torej več kot 10% bolj uspešen v prodorih kot ta dva, ki imata podobno število prodorov, da ne govorim seveda za tiste nazaj. Tako kot sem rekel, med prvimi 20 igralci njegovim procentom v prodorih nihče ne pride blizu. Giannis Antetokounmpo, Blaž, vemo, kakšna zver, pošast, mislim, dominator je on pod obročem. Lani je imel številke, ki so se lahko primerjale samo z Shaquillom O'Nealom na vrhuncu karijere, ko govorimo o zaključevanju izpod obroča. Giannis s 55% zaključuje prodore. Že spet, Luka 67,7. In to ob večji frekvenci, ob večjem številu prodorov. Res, te številke, Blaž, mislim, se že cel podcast govori o teh neverjetnih številkah, ampak potem, ko se konkretno in zdaj bi lahko šla gledati še celo vrsto drugih števil, ki potrjujejo to, ko se konkretno seveda potem še zazreš v te številke, ki potrjujejo tisto, kar vidimo seveda na parketu, poezijo, mojstrstvo, majestralnost, ki jih vidimo na parketu, natančno potrjujejo te konkretne številke in te številke so res... Ja, neverjetne. Tele floateri, Blaž, ko govorimo o poeziji, res vedno v Evropi so celo rekla, pa zakaj ne gre, doskrat, ko so govorila o Luki, so rekla, mogoče prevečkrat se odloči za floater, recimo, ko bi lahko šel do obroča, malo bolj močneje zaključil, mogoče celo zabijanjem, pa se odloči za floaterje, ampak vidimo zdaj v NBA, kako je te floaterje, ki jih je on pilil v Evropi seveda in morda ni bil tako natančen kot zdaj, kako uspešen je zdaj preprosto. To je en tak move, kombinacija njegove višine in moči, barbecue chicken, kot pravijo Američani, piščanc na žaru, obrambni igralskega, ki Luka pokriva seveda letos, ja, barbecue chicken. Luka v postu, če v postu pod košem na njemu stane nižji branilec, barbecue chicken. Če na zunanjem položaju ostane na njemu višji, nižji, ne glede na to, kakšen igralec, barbecue chicken. Mislim, v vsakem primeru je pečen ko piščanc tisti obrambni igralec, pa bi zaključil, zdaj pa res, sem že rekel dvakrat, da bom zaključil, ampak še te številke, ko govorimo o izolaciji, Blaž, bi se sam navezal, pa tukaj lahko tudi se navežem na najno naslednjo temo Gorana Dragića, namreč Luka ne išče soigralcev samo izjemno v pikerolu, izjemno v tranziciji, na postavljeno obrambo v vseh mogočih akcijah in seveda stvari uspešno rešuje v vseh teh akcijah. Luka izjemno uspešno stvari rešuje tudi ena na ena. Takrat, ko po domače povedano, ne vemo kaj narediti, še 3-4 sekunde so na koncu, dajmo žogo Luki, pa ne on reši situacijo, reši zadevo, po domače povedano, situacije, izolacija, ena na ena. Tudi tukaj Luka sodi v sam vrh najbolj učinkovitih igralcev. V izolaciji po številu doseženih točk do sedaj je Luka namreč na četrtem mestu za Jamesom Hardnom, Damian Lillardom, LeBronom Jamesom in potem je pa Luka Dončić. Mesto za njim je pa Giannis Antetokounmpo, še mesto za njim Kyrie Irving, Russell Westbrook in tako naprej, da si predstavljate že spet, v kakšni družbi je Luka. To, kar sem rekel, vse te številke, ko se poglobimo, vidimo, da res v vseh elementih, v vseh aspektih igre je Luka briljanten, preprosto genialen, preprosto, ja, nam zmanjkuje besed in preprosto jaz lahko končam. Dodal bi pa samo še to, kot recimo nek prehod na naslednjo temo, če se strinaš, Blaž, ko govorimo o izolaciji, ko govorimo tudi o pick and rollu, najdemo tukaj, ko se zazremo v tole statistiko, izjemno visoko še eno ime, to ime je pa Goran Dragić. Tudi Goran Dragić letos po tistih težavah s poškodbo lansko sezono se vrača, o tem bova več povedala sedaj, ampak ko govorimo recimo konkretno o izolaciji, je Goran Dragić trenutno tretji najbolj učinkoviti igralec v izolaciji. On za razliko od Luke seveda manjšo frekvenco, manj igra izolacijo, ampak ko govorimo pa o učinkovitosti, kako izkorišča te napade v izolaciji, ki dobi, je pa na tretjem mestu. In ne samo izolacija, tudi v pick and rollu briljira Goran.
In to je najna naslednja tema. Bi Blaž ti tukaj še kaj dodal v Luki? Ja, jaz o Luki Dončiću ne bi nič več povedal. Mislim, da si ti bil več kot dovolj izčrpan v tem delu podcasta o njem in bi se raje posvetil našemu drugemu superzvezdniku Goranu Dragiću, za katerega sem izjemno vesel, da se je vrnil na nivo po tisti poškodbi kolena. To me je bilo najbolj strah pri njemu in njegove igre cenijo tudi njegovi soigralci, pa bi mogoče si za začetek kar predvajali posnetek Jimmyja Butlerja, kako govori z samimi superlativi o Goranu Dragiću po eni izmed zadnjih tekem. How about Goran? When he got going and the three ball was flipping, boy, it got fun, didn't it? Man, he's a player. A starter in this league at that, and he plays his role to a T. You need him to score, he's going to score. You need him to facilitate, he's going to do that. He's key for us, but this is where I think, what, he played here so many years ago, he's supposed to kill here. Ja, po tekmi Sansi je Jimmy Butler s komplimenti stuširal, če bi tako rekel. In Jimmy Butler ni ravno vajen dajati takih komplimentov, vemo, kakšen karakter igralca je to. In jaz bi začel, Blaž, na tej točki, namreč Jimmy je dejal, Goran je starter, če rabiš, da daje točke, bo dajal točke, če rabiš, da razigrava ekipo, bo razigraval ekipo, ne glede na to, da bi lahko, seveda še vedno bil all-star, že spet, kot je rekel Jimmy, he plays his role to a T. Torej, svojo vlogo, vlogo, ki so mu jo letos določili, morda lahko tudi reče o tem, je to upravičeno ali ne, igra do popolnosti. To a T pomeni praktično do perfekcije, brez napake. In če ste spremljali seveda začetek sezone Gorana, to drži kot pribito. Nekaj podobnega je recimo povedal tudi Spolstra, pa bi Blaž jaz na hitro našim poslušalcem predvajal še tale posnetek. Well, I haven't forgotten that he's an all-star. And I talk about it all the time. Just because he's a really good guy and he's a professional and he understands the big picture, that doesn't mean that it's easy or that he's signing up to come off the bench. It was a discussion that we had, and it was with the big picture in mind, and he's embraced it, and I think he's going to have an incredible year off the bench, but he has the emotional stability to be able to handle that. It's a great luxury for us to bring an all-star talent like him in his prime still, but off the bench. I don't take that for granted, and we make sure that the team doesn't take that for granted. You know, there's young guys that are playing and you have an all-star and a proven highly decorated player and winner in this league doing that. That's a great sacrifice. That's a great example for the young guys on our team. Ja, kot pravi, luksus je, da imaš all-star igralca, ki je pripravljen sprejeti vlogo s klopi. Goran je bil lani februarja 2018 all-star. Tisto sezono je zaključil odlično tudi v playoffu proti Filadelfiji, sicer so izpadli v prvem krogu, vendar Goran je odigral odlično. Bil skupaj z Wadeom najboljši igralec ekipe. Potem je sledila lani tista poškodba na samem začetku sezone, igral je nekaj časa poškodovan, poskušal stisniti zobe po domače povedano, potem pa, ko je videl, da ne bo šlo drugače, je pa moral na operacijo, na čiščenje kolena, artroskopijo kolena sredi sezone to opravil in se potem hitro vrnil. Tako da praktično celo sezono je igral ali poškodovan ali pa se vračal po tej poškodbi oziroma po operaciji. In tisto, kar je bilo meni jasno, edino vprašanje pri Goranu je seveda, ali bo zdrav. Če bo zdrav, če je zdrav, potem je to še vedno all-star igralec in tako tudi letos igra. Če ne bi prihajal iz klopi, če bi igral svojo klasično minutažo, 33-34 minut, na tak način, kot igra letos, ko vstopa s klopi, bi bil sedaj med resnimi all-star kandidati, tako kot govorimo pri Luki o MVP kandidaturi, bi Goran bil med kandidati za all-star. Še posebej glede na to, da igra na vzhodu. Nedvomno bi bil, če bi Miami na koncu bil tudi na prvih treh mestih in bi Goran že spet tako igral v prvi peterki, kot igra zdaj s klopi, bi bil Goran, mislim, da skoraj zagotovo all-star. Še posebej, če upoštevamo to, da drugič treneri še hitreje glasujejo za igralca, ga hitreje dajo, teže je pribiti let prvič priti na all-star, lažje je drugič priti na all-star. To je dejstvo. In zdaj pri Goranu se
da govorimo o tistem vprašanju, a je dovolj dober za šestega igralca sezone. Tudi Goran je sam povedal, da si je to vzel zdaj kot nek cilj, potem, ko je zvedel, da bo moral letos v igro vstopati s klopi, je rekel, dobro, vse to je Goran, you give him lemons, he'll make lemonade. Mislim, Goran ni tist, ki bi se pritužval, ki bi jokil, ki bi stokil, on je profesionalc od glave do pete. In sprejel je to novo vlogo in rekel, ok, če to zdaj moja vloga, bom pa to vlogo delil boljš, kot kdorkoli v ligi. In to tudi sedaj na začetku sezone počne, čeprav, ko govorimo o nagradi za šestega najboljšega igralca, Blaž, mogoče je to ena tema, ki jo lahko mogoče kakšno besedo ali dve tukaj rečeva. Lou Williams, vemo, je standardni najboljši šesti igralec lige. Praktično ta nagrada je zdaj zadnjih nekaj let skoraj da avtomatično njemu oddana. Ampak je pa tudi tukaj ta faktor, da Lou Williams je igralec, ki samo dosega koše. Sicer zna tudi podajati, ampak doseganje košev je njegova primarna naloga, na drugi strani pa obrambe povsem nič ne igra. Povsem nič. On tudi v ekipi je vedno obkrožen z štirimi odličnimi obrambnimi igralci. Tukaj je pa seveda ta razlika med njim in Goranom, da Goran pa tudi v obrambi gara in tudi v obrambi postori mnogo dela. Na drugi strani je pa precej bolj racionalen in timski igralec kot Lou Williams, ne meče niti približno tako število metov. Lou Williams v 2 minutah več igralnega časa vrže več kot 17 metov na tekmo, Goran jih vrže 6 manj, več kot 6 manj, Goran jih vrže 11. Tako da tukaj seveda s takim številom metom preprosto ne bo dal dovolj košev, da bi dobil to nagrado. To je pa nagrada, ki se skoraj da po pravilu podeljuje igralcem, ki ne igrajo obrambe, ki so slabi obrambi, ki so pod domače povedano za nič obrambi, tako kot Lou Williams, ampak so izvrstni skoreri. Če gledamo za nazaj, pred Lou Williamsom zadnji 2 leti je to nagrado prejel Eric Gordon, pred njim Jamal Crawford, pred Jamalom Crawfordom že spet Lou Williams in pred Lou Williamsom 2014-15 spet Jamal Crawford, one dva sta se izmenjevala, Jamal Crawford je bil tudi pred tem že večkrat najboljši šesti igralec. Skratka, še en igralec, ki je neobstoječ v obrambi in vse, kar postori, postori v napadu, volume shooter, po domače povedano, in to je mogoče tisti bottom line. Ta nagrada ponovadi pripada volume shooterjem, ki ne igrajo obrambe. Lou Williams je definicija takega igralca in Goran preprosto, po mojem mnenju, ne bo vrgal dovolj metov in zato, da zdaj povežem zadevo, ki sem rekel All-Star na vzhodu, mislim, da bi bil na koncu celo lažje. Če bi samo začenjal tekme in seveda, če bi Miami tako igral, kot igra sedaj, lažje All-Star na vzhodu, kot pa na koncu najboljši šesti igralec lige, Blaž. Se popolnoma strinjam s tabo in jaz mislim, da je celotna ta scena za Goranom, da je pristal na klopi, prišla iz vrha Miami-a. Jaz sem prepričan v to, da je dejansko Riley dal befel, da mora Goran začenjati tekme s klopi in da ni bila to odločitev trenerja. Vsaj bom rekel tako, no, po izjavah s Polstre, ki jih lahko pač preberemo, slišimo, sem prepričan v to, ker s Polstra vseeno ceni Gorana precej bolj, kot pa kaže to, ker ko nekoga predstaviš, ko je All-Star igralec in ga potem dejansko predstaviš iz prve peterke na klop, gre za rahlo, bom rekel, mogoče se bo grdo slišal, ampak dejansko gre za prikaz nekega nespoštovanja do tega igralca, sploh če je ta igralec še vedno na vrhunskem nivoju. Pač drugo je, če imaš recimo nek konkreten padec, ko vidiš, da ne more več igrati v prvi peterki. Recimo, hoče to povedati, kakšnemu Dwayne Wade se to ne more zgoditi. Oziroma se mu ne bi moglo zgoditi, da bi pač v Miami-ju po All-Star, govorim, ko bi bil na takem nivoju, kot je sedaj Goran, da bi pristal na klopi. Ni šanse, Goranu pa to se je. In ravno zaradi te njegove mentalitete, ki se je pa že omenjal, da on pač sprejme, kar se mu reče, reče, ok, bom naredil kar lahko. In tega mi je malo škoda, no, in ravno zaradi tega mislim, da na koncu kljub izjemno dobri sezoni, ki jo bo imel, kar sem prepričan, ne bo osvojil še enega All-Star nastopa, ampak to smo pa v bistvu že pri Goranu v karieri vajeni, on enostavno nima sreče, ko pride do teh individualnih nazivov in nagrad in nažalost verjetno bo letos podobno. Vseeno pa najbolj, kar sem vesel pri njemu, je to, da igra dobro, da še vedno kaže, da tudi pri 33 letih je eden izmed najboljših igralcev v ligi in to je tisto glavno, kar mene veseli in jaz mislim, da je to tudi nekaj, s čemer je Goran povsem zadovoljen. Ja, ko si dejal, Wade take vloge ne bi sprejel po
potem, ko bi bil All-Star. Wade je sprejel to vlogo pri 36-37 letih, v svoji zadnji sezoni. In to vlogo tudi recimo temu dobro odigral, ampak bil je starejši in tudi slabši, kot je sedaj Goran. Tu ni nobenega dvoma, pa če omenim konkretne številke pri Goranu, 17 točk, malenkost manj kot 17 točk, 4 skoke, 5 podaj v 28 minutah ob 48% metu iz igre in več kot 45% metu za 3 ob 6 trojkah. Glede na količino trojk in odstotek je Goran trenutno eden najboljših šuterjev in pred sezono je tudi to dejal. Ko je zvedel, da bo moral več časa igrati brez žoge, je dejal, več bom mogel metati trojke, več bom mogel delati na trojkah, mogel bom izboljšati met za 3. Še nikoli v karieri ni metal toliko trojk ob takem odstotku, če zadrži take odstotke. Si bo Goran, sedaj vemo, je v pogodbenem letu, naslednjo poletje bo iskal novo pogodbo, morda tudi nov klub, ampak s takimi številkami si bo Goran prislužil še eno res lepo pogodbo, večletno pogodbo, verjetno tudi več 10-milijonsko pogodbo. Sedaj v Miamiju, ko so recimo poleti navijači debatirali o tem, za koga bi ga trejdali, sedaj debatirajo, če bi ga lahko morda zadržali s 3-letno pogodbo za 45 milijonov dolarjev. Zanimivo je, kako se stvari hitro spremenijo. Če recimo te Goranove številke, ki sem jih omenil, njegovo statistiko priredimo, prilagodimo, ekstrapoliramo na 36 minut igre, torej bliže njegovi minutaži v preteklosti, bi Goran dosegal več kot 21 točk, 5 skokov, 6 podaj in to je ta All-Star statistika. S tako statistiko bi on nedvomno bil All-Star, če bi seveda ekipa bila na koncu dovolj visoka. Ti si dejal, Blaž, verjetno je ta ukaz, da Goran mora tekme začenjati na klopi, prišel iz vrha, vemo. Gorana so poleti poskušali trejdati, Miami ga je pravzaprav de facto trejdal. Kar se tiče Miamija, z njihove strani, oni so mislili, Gorana smo poslali v Dallas. Preden je seveda potem Dallas rekel, in se pošteno uštev. Ker kaj sedaj vidimo, Blaž? Goran kot tretja opcija v Dallasu. Si predstavljaš, ko vidimo, kako jim manjka ti konstantni tretji igralec, kako jim manjka neka tretja opcija poleg Luke in Porzingisa, ker je vsako tekmo nekdo drug tisti tretji najboljši, ali pa noben, kot recimo proti Nixom, ko so prav vsi z izjemo Luke in Porzingisa zatajili. In še en tak igralec, kot je Goran, na takem nivoju, potem je pa playoff zagarantiran za Dallas. In Dallas, lahko rečemo, da se je opekel. Na drugi strani pa Miami, ta status, ki si ga omenjal, ukaz, ki je prišel iz vrha, o tem zdaj govorijo. Te primerjave s Justisom Winslowom, ko gledamo njegove letošnje številke, recimo, in primerjamo seveda z Goranom. Kljub temu, da na tekmo igra skoraj 10 minut več, kot Goran dosega manj kot 14 točk, 13,8 točk, ob 38,9% metu iz igre, 25% metu za 3, pa pazi to, 58% meče proste mete. Tudi pri prostih metih je za nič. Dobro skače, to je morda eden izmed tistih njegovih talentov, da je za njegovo višino dober skakalec, ampak dobrih skakalcev imaš milijon. Podaj ima v 10 minutah že spet več igre kot Goran, enako kot Goran. Oba imata 4,8 podaje na tekmo. Ni nobenega dvoma, da Goran igra na razred višjem nivoju, dva razreda višjem nivoju trenutno. Ko gledamo recimo TPA indeks, Total Points Added indeks, oni objavljajo take zanimive grafične prikaze, kjer na grafu lepo vidiš obramba, napad in potem slikce igralcev namesto seveda pikc objavijo, lepo vidiš, kje je. Goran je na povsem nasprotnem koncu tega grafa, na diametralno nasprotnem koncu tega grafa kot Winslow, kot noč in dan je zanimivo tako videti. Seveda, in Goran je seveda boljši igralec, bolje sodi
ko igrata skupaj z Jimmyjem Butlerjem, ko si že predvajal tisto izjavo Jimmyja na začetku tele najne debate, Goran se precej bolje ujame z Jimmyjem kot Winslow, pa še vedno prihaja s klopi in kot kaže, bo to njegova vloga celo leto in zato seveda imaš verjetno prav. To je neka naloga iz vrha. Zdaj, kakšni so motivi, kakšni so načrti Miamija z Goranom? Tukaj lahko seveda samo ugibamo. Vse, kar vemo, je, da s tako igro si bo Goran prislužil res lepo pogodbo, na drugi strani pa Miami poleti tudi nima skoraj da nič prostora v proračunu za tako pogodbo, kot bi si jo Goran zaslužil s takimi igrami. Tako da to je en tak znak, da veš, ne more si ga prvošati zadržati v bistvu. Lakersi se še vedno omenjajo kot ekipa, ki si ga zelo želi. Zelo rabijo enega tazga igralca. Tudi oni iščejo še eno tisto pravo tretjo opcijo igralca, ki lahko igra žogo, vodi žogo, organizira napad in zraven da svojih 18 točk. Še vedno si ga močno želijo in to je ena taka stvar, na katero bi lahko gledali trade, ki bi morda Lakersem dal tisti edge nad Clippersi, čeprav za take ocene je še zgodaj. Blaž, da sem bil res že tako dolg, se upravičujem, da ti povej še kar si zamejil. Sem zdaj še tole drugo temo začel, ker sva jo rekla, da jo bova obdelala potencijalen trade, ampak Winslow, Dragic, mogoče tudi hotel še kakšno stvar reči. Ja, recimo, liko omenjaš Winslowa in njegov ta starting position, stvar je v tem, da on naj bi si to prislužil lansko sezono, ko je bil Goran poškodovan, ko je igral prvega playa za Miami in tudi v lanski sezoni pač je bil podobno slab, kot je zdaj slab. Govorim v primerjavi z Goranom in ni nobene logike za tem, zakaj je pač Goran izgubil začetni položaj, razen pa seveda to, da ga Miami želi tradati. No? In pač Riley se je odločil, da Goran tam nima več kaj početi. Sej, po svojega razumem, Goran je star 33 let, odločili so se za pomlajevanje ekipe, ampak vseeno, no, se mi zdi, da je to kar velik disrespekt za njega in potencialno jaz mislim, da bo traden, predvsem zaradi tega, ker igra izjemno dobro, Miami bo z njim sedaj lahko dobil kar precej, zraven pa je na expiring pogodbi, tako da kakšni recimo klubi, ki se bodo borili na koncu za končnico ali pa pomožnici zelo za naslov prvaka, bi znali potem razkirati in tradati za Gorana in dobiti neko to dodatno iskrico sklopi, ampak to se bo videlo šele tam pred All-Star premorom, ko se pač tudi zaključi tržnica, tako da če se bo Goran poslovil od Miami-ja letos, bo to verjetno najhitreje pač pred All-Star premorom, če ne pa mislim, da potem poleti, jaz mislim, da skoraj ni možnosti, da bi Goran ostal v Miami-ju, razen če bo res dobil izjemno dobro ponudbo strani Miami-ja, kar pa jaz niti ne pričakujem, no. Glede na cap, ki ga ima Miami, to, kar sem omenil, njihov proračun, namreč nimajo prav nič prostora v proračunu, sicer imajo Bird pravice pri Goranu, s katerimi bi lahko prekoračili proračun, ampak to bi potem vplivalo na naslednje leto, na 2021 free agency prestopni rok, ko bo na trgu nekaj superzvezdnikov najvišjega formata, vendar jih verjetno ne bi mogli pripeljati, če bi naslednje poletje dali Goranu pogodbo, ki si jo zasluži. Jaz zdaj že spet mislim, da je Goran nedvomno eden izmed bolj pocenjenih igralcev v NBA ligi in je bolj koristen za ekipo kot nekateri izmed teh, bom dal na vednicah, superzvezdnikov. Ni vsak superzvezdnik superzvezdnik in niso vsi superzvezdniki že spet v navednicah isti. Jaz mislim, da obstaja zelo dober argument za Gorana, da je on v bistvu najbolj podcenjen igralec v zgodovini lige NBA. On nikoli si dejansko ni prislužil statusa, ki si ga je dejansko zaslužil. On je lahko dal 40 pik, 20 podaj pa bi še vedno imel dvomljivce in jaz to res ne razumem, kako je to možno pri njemu. Ja, mislim, ne vem, če bi rekel, da je najbolj pocenjen v zgodovini lige, ampak mogoče najbolj pocenjen sedaj, trenutno, zadnjih par let v Miamiju. Miami je vplival na to, da je Goran podcenjen. Mislim, da njihov stil igre, njihov sistem, to, kar so želeli, da Goran počne, še posebej, ko je igral zraven Wadea, po cele četrtine stal v kotu, dosti je bilo takih tekem. To mislim, da je tudi vplivalo na to podcenjenost Gorana, ker pogosto rad ta primer dan kot ilustracijo tega, kako močno je igra Wadea vplivala na Dragičevo igro. Po podpisu pogodbe v Miami v sezono 15-16, ko je celotno sezono igral poleg Wadea, je Goran končal sezono z 14 točkami in 5,8 podajami. Naslednjo sezono, ko je Wade odšel,
Goran iz 14,1 točke takoj skočil na 20,3 točke. Ni Goran nič boljši ratu, poleti ni naredil nič takega, kar bi seveda povzročilo tak preskok. Edina razlika je bila Wade in brez Wadea. Z Wadeom 14,1 točka, brez Wadea 20,3 točke. To je ta res očitna razlika in to je vplivalo na to, kar si ti seveda Blaž omenil, to podcenjenost Gorana. Kljub temu, da je seveda potem v sezoni 17-18 zasluženo postal All-Star. Skratka, Blaž, ja, zanimivo, pestro, ta sezona bo za Gorana vsekakor, ja, verjetno celo na nek način prelomna v njegovi karieri, ker ne vemo, kje bo naslednjo sezono ali pa to sezono še igral. Goran pa preprosto tiho počne tisto, kar je vedno počel, igra odlično košarko in se ne ozira na vse tisto, kar govorijo drugi. In jaz lahko samo upam, da bo Goranu ta odlična košarka prinesla tisto, kar si želi. Če želi ostati v Miamiju, z njimi podpisati novo pogodbo, mu to privoščim. Če želi v Lakerse in se morda boriti za naslov, mu to privoščim. Rekel je tudi sam, da so bili Lakersi poleti resna opcija. Še vedno ga želijo, sedaj ga še bolj želijo. Reddit, Twitter, že spet ogromno komentarjev, kako lahko dobimo Dragiča, kako bi lahko dobili Dragiča v Miamiju, kako bi zadržali Dragiča in Winslow. Zakaj lahko pa zdaj tradamo Winslowa? Kako lahko držimo Dragiča in zakaj lahko tradamo Winslowa? So pa zdaj debate, ki se začenjajo. Ja, hitro se stvari obračajo ob takem igralcu, kot je Goran. Če je zdrav, če mu daš žogo in če ga pustiš igrati, potem imamo to, kar imamo zdaj. Potem imamo Slovenci dva izmed najboljših igralcev v Evropi, tandem, s katerim bi verjetno osvojili še eno medaljo, če bi še kdaj skupaj nastopila, ampak Goran je tudi reprezentanci dal več kot kdorkoli drug v zgodovini slovenske košarke in seveda zasluženo zdaj, po seveda vseh teh težav s kolenom, tudi zaključil kariero, vsaj če želi še nekaj let igrati v NBA ligi, je moral to storiti. Blaž, bi še kaj dodal tukaj? Ja, v bistvu sej, nimam več kaj povedati, ti si bil več kot dovolj izčrpan v tem podcastu, včasih pride tudi tako, da imaš ti bistveno več zapovedati kot jaz, kar ni nič narobe s tem. Ja, ne se pozabiti naročiti na naš YouTube kanal za še več podobnih podcastov in zraven kliknite tisti zvonček, ki vas bo obvestil v vsakem novem podcastu. Blaž, najlepša hvala, da si vzel čas. Blaž, sva dosti daljša, kot so sprva predvidevala, ampak ob takih igrah obeh naših zlatih reprezentantov, mislim, da poslušalcem ne bo žal. No? Kaj praviš? Ja, se strinjam. Vem, planirala sva tam, da bo podcast nekje pol urce, zdaj pa je naneslo malo več, ampak upam, no, da... Ja. Upam, da ne bo preveč zamereno, tudi mi za zelo rada debatirava okoli Gorana in Luke in bova probala mogoče ključiti, če kaj drugega vsake to caj, ampak ja. Ja, najlepša hvala, Blaž. In adio. Aj.